Lepo pozdravljeni, danes imam za vas prav posebno povabilo. In sicer pripravila sem vam serijo brezplačnih video angelskih nasvetov in vsi, ki vas zanima, da si s pomočjo video angelskih nasvetov izboljšate svoje življenje, občutite več sreče, zdravja in obilja v svojem življenju, vas vabim, da vpišete svoje podatke tukaj v spodi, v tale obrazac in vsi, ki boste izpolnili prijavnico, boste na svoj naslov prejemali v različnih časovnih intervalih različne videoangelske nasvete. Čau čez, se vidimo in slišimo v naslednjem videu.